Gibalne in besedne spretnosti v studiju pa bodo pokazali tekmovalci v možganskem labirintu. Po njem se bodo prvi spustili vijoličasti, na voljo bodo imeli 1 minuto in pol. Pomoč navijačev lahko izkoristila ekipa, ki bo črke pobirala. Da bo igra pravična, so rumeni za zdaj zapustili naš studio. Osnovna šola Naklo, pri vas bo črke pobirala Tilka, usmerjala pa jo bo Eva. Levo imaš črko, levo tako, levo, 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 nazaj, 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 malo bolj nazaj. Malo bo levo naprej pet. Levo, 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 nazaj, nazaj, levo, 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 tam imaš črko, ja. Ok, pa pet, mem kocke, naprej od kocke, naprej, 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 desno, desno, malo desno, tam na žogicah imaš črko. Ok, pa pet naprej, mečkaj desno, ko imaš prepreko, malo desno, malo desno. Ok, naravnost, naravnost, mem te stene, mem, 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 desno, mem, desno, mem. Desno, ok, zdaj pa pet, naravnost, naravnost, malo bolj desno, malo bolj desno. Ok, naravnost, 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 malo bolj desno. Maš čez na klančku. Tvoja, tu črka, ok, nazaj, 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 nazaj. Ok, zdaj greš levo, levo, levo pa naravnost, pa na kocki imaš črko, na kocki je črka. Ok, pa pet mem kocke, naravnost, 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 ja. Naravnost, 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 imaš črko na žogicah, črko imaš na žogicah, direkt naravnost. Aha, ok. Zdaj pa pet, naravnost pa desno. Naravnost, naravnost pa desno. Naravnost, hit. Malo levo. Malo bolj levo. Ok, pa pet, noc. Za kocko je črka, za kocko je črka. Za kocko. Ok, pa pet nazaj. Nazaj pa levo. Ja, tako, ja. Nazaj, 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 nazaj. Pa se obrn v krog. Ja, pa pet, naravnost. Direkt pred sabo imaš črko. Malo bolj naprej. Malo bolj naprej na žogicah. Tako. Pa pet levo. Levo, pa naravnost, malo desno. Osnovna šola Naklo je nabrala 7 črk, v studio pa se je že vrnila tudi rumena ekipa. Zdaj boste imeli obe ekipi 30 sekund časa, da se stavita najdaljšo možno besedo. Čas se odšteva, zdaj! Tako, začeli bomo pri vijoličnih. Kapetanka Eva, kaj ste napisali? Novost. Dobro. Zdi se, da je to kar dobra beseda. Bomo pa poklicali seveda še vaše navijače na Gorenjsko, da vidimo, če so slučajno našli še kaj daljšega. Ne, se strinjamo. Se strinjate. Dobro, super. Naklo boste verjetno ostali pri tej besedi, a ne? Poglejmo še, kaj ste zbrali Ankarančani. Stop, pa je bila tudi vaša beseda. Ja, dobro. Obe besedi pa sta pravilni. Tako novost, kot tudi stop. Vijolični, vi ste si v tem krogu prislužili 13 točk, vi pa 4 rumeni. Dobro, zdaj pa bomo seveda zgodbo obrnili. Nikita je pripravljen. 3, 4, zdaj! Na levi, ja, imaš črko, greš naprej, umakni kocko. Umakni, ja, naprej, naprej, desno, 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 še naprej, desno. Z desno roko, malo nazaj, ja, naprej, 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 desno, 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 čez klanček, naprej, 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 čez to, čez to, z desno roko, pod levo roko imaš črko, pod levo roko imaš črko, pod tem kupom črk, pod kup, naprej, nazaj, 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 ja, naprej, ne, ja, naprej, z desno roko, ne, z levo roko na kocki. Naprej, umakni kocko, naprej. Levo, levo. Ne, ja, pred sabo imaš črko. Z levo, z desno roko. Ja, ne, za tem zidkom, za. Ja, imaš črko, naprej. V desno, desno, desno. Za, desno. Desno, naprej, naprej, levo, levo, za kocko je črka, ja, nazaj, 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 desno, levo, levo.
Levo. Primorci so nabrali 6 črk, zdaj pa imata ponovno obe ekipi 30 sekund časa za sestavljanje besede. Začnite 3, 4, zdaj. Poglejmo najprej k rumenim. Maša, kaj ste napisali? List. Dobro. Pokličimo še na Primorsko, v Ankaran, da vidimo, če so vaši navijači slučajno našli kaj daljšega. Ne, nismo. Niste. Dobro. Super, hvala lepa. Lep pozdrav na Primorsko. Skratka, verjetno boste ostali pri listu. Poglejmo še, kaj ste našli v osnovna šola Naklo. List. Prav tako list. Zanimivo. Torej, verjetno sta si obe ekipi ali prislužili točke ali pa ne. Seveda sta besedi ustrezni. Izvrstno. Rumeni ste si tokrat nabrali 10 točk, vijolični vi pa 4.